Pozdravljeni ponovno iz predverja velike dvorane državnega zbora. Tukaj se nam je pridružil predsednik Slovenske demokratske stranke Janša. Gospod Janša, kako komentirate današnje zaplete glede glasovanja? In to tudi, da je bil do včeraj še edini veljavni, nekako pričakovani kandidat za predsednika državnega zbora, bo odpahno danes in posto drugače oziroma celoče. No, očitno je bilo tudi včeraj, danes je to še bolj očitno oziroma potrjeno, da ni uspešnega kandidata oziroma kandidatka za to funkcijo, kar bi bilo normalno. Po teh dneh in tednih od volitev bi se morala vsaj načelno oblikovati neka koalicija, ki bi predlagala za funkcije, za katere je potrebna absolutna večina, se pravi 46 glasov, usklajena imena. To je bila doslej običajna praksa, ne čisto vedno, ampak normalni potek dogodkov pa je bil tak. Ampak zdaj ste vi jeziček na tehnici, vi pa naj bi se vzdržali. Mi skušamo ravnati odgovorno, ker če ni neke dogovorjene večine oziroma koalicije, potem in se glasuje ad hoc za tako pomembne stvari, kot je predsednik državnega zbora, kar je v bistvu začetek funkcioniranja de facto neke koalicije, potem bi se lahko zgodilo, da bi to vajal ponavljali. Zdaj bi se oblikovala neka nova koalicija in bi ponovno volili, odstavljali starega in volili novega predsednika državnega zbora. Slovenija pa res nima časa, da bi se zdaj ukvarjala s proceduralnimi zadevami. Ampak zdaj kaže razmerje moči 28-28 v korist obeh kandidatov, ne? Do izglasovanja pa se bo sem da glasovanje ponavljal. Zato pa tudi vredno bo čas. Bolje, da se ponavlja danes ali jutri, kot pa da se ponavlja čez dva tedna in mesec še naprej trajajo prebiri. Nem rekel, da je bilo veliko časa, ne? Mislim pa, da je bilo dovolj časa, da bi se gospodje dogovorili. Glede na to, kakšen pomp je bil takoj po volitvah in kako so si že delili funkcije in ministrska mesta. Očitno pa je, da ministrska mesta, ker je potrebno prevzeti odgovornost in tudi trdo delati za manjšo plačo. Nikogar preveč ne zanima, da bi vsi predsedniki parlamenta. Vi ste sestavljali koalicijo, kako ocenjujete tokratno sestavljanje koalicije? Pričakujemo pa, da bo vlada trdna, močna, hitra in učinkovita. Take so bile tudi obljube, da ti začetki niso obetavni, ni pa še to konec za dokončno sodbo, če potrebno še počakati. Upam pa, da bo šlo drugače naprej. Mi smo imeli dogovor, da danes ne nasprotujemo kateremu koli predlogu za predsednika državnega zbora, s katerim bi glasovali proti, tudi če ga ne bi podprli, če bi bilo to koalicijsko usklajen predlog, zato da bi šli naprej. Zdaj pa ne želimo stvari dodatno zapletati. Kakšno koalicijo napovedujete? Je prezgodaj reči? Takšno, kot je napovedal gospod Stanovnik, da je danes najbolj verjetno, ni pa v tej situaciji in ničesar gotovo. Kako ste ravnali danes? Ste vi ste odgovorni, kaj to pomeni? Podpora kakšnemu od teh dveh kandidatov, kot je Pahor? Smo že ravnali, ker smo že glasovali, nismo podprli nikogar, ker ni nihče usklajen. Jaz sem že prej, če bi bil nekdo koalicijsko usklajen, tudi če mi ne posodili to koalicijo, temu predlogu ne bi nasprotovali. Zdaj pa je očitno, da se dve stranke, ki ste se očitno že dogovorili, da sta koalicija, celo da sta ena stranka, ne morete dogovoriti niti o prvi funkciji, ki jo treba uskladiti. Marsikdo je napovedoval, da bi bila edina trdna koalicija med vami in pozitivno Slovenijo. Je mogoče, da se boste z Jankovićem odgovarjali? Edina trdna koalicija je tista, ki lahko programsko dobro sodeluje, ki ima podobne poglede na to, kako je treba reševati stvari v prihodnje, ki se ne loči že na takšnih temah, kot je višanje ali nevišanje davkov, in ki ne porabi vsega produktivnega časa, zato da sproti usklajuje korake, ki jih mora istočasno že delati. Skratka, sama matematika v smislu velikega števila glasov ne zagotavlja trdne koalicije, trdno koalicijo zagotavlja neka skupna vrednostna osnova in seveda neka programska podobnost, isti pogled na ceno stanja in tudi na to, kako je treba težave in to stanje reševati. Ampak niste odgovorili na vprašanje, se boste z Jankovićem še pogovarjali ali ne? Danes je gospod Janković prišel v državni zbor, jaz mislim, da zdaj to ne bo več problem za njega, če bomo dobili vabilo, se bomo sestanka udeležili. Če Jankoviću ne uspe sestaviti koalicijo, bi pripravljeni prevzeti mandatarstvo? Zdaj,
mandatarstvo se prevzame takrat, kadar lahko nekdo oblikuje trdno večino programsko sorodno koalicijo. Predni, kakorkoli špekuliramo s tem, da se počaka, da se bo. Gospod Janša, ali izključujete možnost, da bi v naslednjih krogih glasovanja podprli gospoda Pahorja? Mi bi ga podprli že v tem krogu, oziroma temu ne bi nasprotovali, če bila neka jasna večina in koalicija, ki bi obetala tudi naslednje korake. Tako pa bi mi lahko z neko podporo enemu in drugemu kandidatu ali kandidatki kvečemu povzročili nek dodatni zaplet in bi verjetno potem čez dva tedna ponovno odločili isto stvar. Torej ne. Smo že glasovali. Špekulira se o nje, o tem imenu. Že prej sem dejal, mi je podprli kogarkoli, samo če bi zadej stala neka večina, ki bi obetala, da lahko dela. Ta gospodom Pavljen, kaj govorila o njegovi kandidaturi? Danes ne, smo govorila prej.